Jankovič, eno kratko vprašanje pred začetkom. Torej, kakšna so pričakovanja, s kakšnimi pomisleki, vprašanji prihajate na srečanje? Torej, samo zlato fiskalno pravilo, ki smo ga že v principu na čelu potrdili, da o tem razmišljamo že s prejšnjim predsednikom vlade, ima pa nas podporo, ampak v določenih pogojih. Predvsem bi jaz danes videl tudi izračune za vsako leto posebej, ne samo reči, da je proračun izravnan, kaj ti potem, če je izravnan, pol ne rabiš nič, ampak kaj se planira naslednje 4-5 let in je treba to smer jeti. Je pa ena sprememba, ki se mi zdi, da je veliko boljša, govorimo zdaj o odhodkih in ne več o zadrževanju. Sam dvig davkov, menja se tudi dvig davkov, kakšno vaše stališče dela? Jaz sem bil edini, ki sem že napovedal, da bo davk DDV dvignen za letošnje leto in se bo videlo kmalu, ko bo pripravljen rebalans proračuna, da letos je težko ta proračun zaprt. Stari proračun je na odhodkovni strani 10,5 milijard, zdaj želja nekje na 9 milijard, ampak jaz mislim, da bo ostalo na tistem, kar je bilo lansko leto porabo, se pravi 9400. Je pa problem, da mora biti nekaj čez 8200, 8300 prihodkovna stran, če ne smo spet na tistih milijard do 800 minusa, kot je bil že v lanskem letu. Tako da bo kar veliko dela, ampak predvsem je treba pogledati, kaj bo prinesel prvi kvartal v porabi, ko se že izvršujejo pogodbe, ki so podpisane, in pa drčati na dveh poljih, na odhodkovni strani, kaj se bo znižalo, in tu ne gre brez dogovora z vsemi socialnimi partnerji. Konec koncev je bil ta zaveza dana, da bomo do 30. junija to rešili brez posegov, ne da bilo dogovorjeno v platni sistem oziroma pravice. In drugič, prihodkovna stran, brez investicij tu ne bo uspeh. Kako ocenjujete dosedanje poteze o napovedi varčevanja te vlade? Veste, kar se govori, smo vsi podpirani, v bistvu še vedno smo na tistih volilnih programih, ki so všečni. Prva prava zadeva bo proračun in ta proračun oziroma rebalans bo tisto, kar bo pokazal, koliko je na tej osnovi tudi resnice. Zdaj bo treba posegati v praktično vse sfere in zdaj se ugotavlja, da so tiste reforme nujne, take ali delno popravljene, pa mislim, da so te tri reforme, ki so bile lansko leto nujne in tudi na tej osnovi bomo lahko imeli nižje obresti v Evropi. Okay, hvala lepa. Prosim.